Dober dan. Odločitve sprejete na današnji 150. seji vlade bosta predstavila minister za finance Klemen Boštjančič in državna sekretarka Nikolina Prah. Izvolita. Lepo pozdravljeni. Vlada je danes potrdila predlog zakona o individualnih naložbenih računih. S tem predlogom uvajamo novo obliko trgovalnega računa, ki je namenjen spodbujanju dolgoročnega varčevanja fizičnih oseb v finančnih inštrumentih. Znano je, da imajo slovenski varčevalci v primerjavi z varčevalci drugih držav Evropske unije nadpovprečno visok delež sredstev naloženih v bančnih depozitih, nizek delež pa v finančnih instrumentih. Izrazita prevlada bančnih depozitov v primerjavi z predvsem razvitejšimi državami EU kaže na neizkoriščen potencial drugih oblik varčevanja, predvsem prek trga kapitala. Takšna struktura varčevanja tudi omejuje razvojni potencial gospodarstva in ne omogoča optimalnega vlaganja prihrankov prebivalstva, zato z predlogom zakona uvajamo tako imenovani individualni naložbeni račun, ki je namenjen spodbujanju dolgoročnega varčevanja fizičnih oseb v finančnih instrumentih. Razširiti torej želimo možnosti za vlaganje prihrankov prebivalstva, okrepiti slovenski trg kapitala in razširiti vire financiranja gospodarstva. Individualni naložbeni račun lahko odpre fizična oseba, ki je davčni rezident Slovenije, in sicer samo enkrat. V prvem letu bo lahko imetnik vložil največ 20.000 evrov, vsako nadaljnje leto pa največ 5.000 evrov oziroma potem še dodatnih 5.000 evrov, torej 5.000 plus 5.000, če bo teh drugih 5.000 evrov vložil v finančne instrumente slovenskih izdajateljev. Skupna vsota vplačil gre lahko do 150.000 evrov. Ključne prednosti individualnih naložbenih računov so poenostavljen postopek obračuna in plačevanja davčnih obveznosti, ugodnejša davčna obravnava, velika fleksibilnost pri upravljanju naložb in poudarek na varovanju vlagateljev. Dohodki iz teh tako imenovanih INR so v predlogu zakona opredeljeni kot nova podskupina dohodkov iz kapitala, za katere bi veljal poenostavljen način obračunavanja in plačevanja davka. Za spodbujanje dolgoročnega varčevanja je predvidena nižja, torej 15% davčna stopnja ter popolna oprostitev plačila davka pri prvem izplačilu z individualnih naložbenih računov po 15 letih, če seveda v tem vmesnem obdobju ni bilo izplačil. Dohodnine je oproščeno tudi izplačilo, za katerega velja, da vsaj 15 let predtem ni bilo nobenega drugega izplačila z INR. S tem novim produktom želimo razširiti možnosti za vlaganje prihrankov prebivalstva, okrepiti slovenski trg kapitala in razširiti vire financiranja gospodarstva. Uvedba individualnih naložbenih računov predstavlja pomemben podporni ukrep pri razvoju kapitalskega trga, ki je predviden v leta 2023 sprejeti strategiji razvoja trga kapitala v Sloveniji za obdobje 2023 do 2030. Za nekaj podrobnejših pojasnil pa me bo dopolnila še državna sekretarka, pristojna za finančni sistem, Nikolina Prah. Hvala lepa, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Začela bom s tem, da smo se na Ministrstvu za finance približno leto dni ukvarjali z projektom priprave predloga zakona o individualnih naložbenih računih. Sodelovali smo s različnimi strokovnjaki iz različnih področij v delovni skupini, pripravili predlog zakona, ki je šel tudi v javno obravnavo. Javna obravnava je bila konec lanskega leta in se je zaključila v začetku januarja. Po javni obravnavi smo še dodatno proučili vse prejete pripombe, predloge za izboljšavo dokumenta in danes je vlada potrdila torej predlog zakona, ki bo začel svojo zakonodajno pot. Če se mogoče najprej dotaknem časovnice, zakon bo šel zdaj v državni zbor. Pričakujemo, da bo nekje do poletja sprejet. Začel bo veljati 15 dni po objavi v Uradnem listu. Potem pa bo še 9 mesecev prilagoditveno obdobje, torej uporaba zakona se bo začela po 9 mesecih od uveljavitve. To prehodno obdobje bo namenjeno tako ponudnikom individualnih naložbenih računov, kot tudi FURS-u, da bodo vse IT sisteme in vse druge potrebne mehanizme v tem času pripravili, da ko bo zakon se začel uporabljati, da bo lahko nemoteno potekal. Minister je že nekaj osnovnih informacij povedal, torej
Imetnik individualnega naložbenega računa bo torej lahko fizična oseba, ki je davčni rezident Republike Slovenije. Tukaj mogoče naj samo omenim, glede na to, da tudi kaj nekaj pripomb v tej smeri smo prejeli v času javne obravnave. Možno bo, da tudi starši odprejo individualni naložbeni račun za svojega otroka, kar pomeni, da lahko že zelo zgodaj začnejo z varčevanjem zanj, ko pa je otrok dopolni 18 let, torej postane polno poslovno sposoben, pa lahko sam naprej razpolaga s temi sredstvi oziroma naprej nalaga v kapitalski trg. Ponudniki individualnih naložbenih računov pa bodo osebe, ki imajo dovoljenje za upravljanje investicijskih storitev in poslov. To dovoljenje podeljujejo regulatorji, v Sloveniji je to Agencija za trg vrednostnih papirjev. Agencija za trg vrednostnih papirjev bo tudi tisti organ, ki bo vzpostavila register, kamor se bodo ti ponudniki vpisovali. To je namenjeno predvsem malim vlagateljem, da bodo vedeli, na koga se lahko obrnejo oziroma kje lahko tak račun odprejo. Če povem preprosteje, torej v Sloveniji, če boste želeli slovenskega ponudnika, pomeni, da greste k tisti banki oziroma borzno-posredniški družbi, ki takšno dovoljenje ima in tam boste lahko tudi odprli to vrsten račun. Minister je že tudi omenil, kakšna vplačila so na letni ravni oziroma v celotnem obdobju trajanja individualnega naložbenega računa dopustna. Naj zgolj pojasnim, kako smo te zneske nekako določili. Ker je pomemben ukrep, ki ga tukaj zasledujemo, da del sredstev iz bančnih depozitov, kjer sredstva niso ali so pa zelo nizko obdavčena, da torej prenesemo na kapitalski trg, je za prvo leto predvideno, da se lahko vloži 20 tisoč evrov. Naslednja leta pa 5 tisoč evrov. Zdaj zakaj 5? Presodili oziroma ugotovili smo, kakšne so povprečne plače v Sloveniji. Pomeni za 5 tisoč evrov privarčevanje sredstev, pomeni, da moraš vsak mesec 400 evrov privarčevati, kar pomeni, da je to nek okvir, ki smo se ga držali pri določitvi letnih vplačil. Dodatnih 5 tisoč evrov, ki je namenjenih vplačilom za, torej, kot je bilo omenjeno, slovenske izdajatelje, pa je namenjeno pravzaprav spodbujanju slovenskega kapitalskega trga, kar je tudi seveda primarni namen naše strategije, ki jo tudi s tem ukrepom izvajamo. Bodo tukaj tudi nekatere izjeme, namreč na individualni naložbeni račun se lahko vplačujejo izključno denarna sredstva. Izjeme bodo v primeru prvih prodaj delnic, kjer boš lahko neposredno torej udeležen bil v prvi prodaji in jih neposredno potem prenesel na individualni naložbeni račun, če bodo kasneje v roku enega leta te delnice tudi uvrščene na organiziran trg. Druga izjema bodo tudi državni vrednostni papirji, ki ne bodo uvrščeni na organiziran trg. Tukaj smo imeli v mislih predvsem zakladne menice, ki se za krajše obdobje izdajajo in se jih kdaj tudi ne uvršča na organiziran trg. Želimo pa, ker je eden izmed finančnih inštrumentov, s katerimi se lahko trguje na tem računu, da je tudi to vključeno. Zdaj tretja izjema je pa pravzaprav omejena na izključno eno družbo. Veliko se v zadnjem obdobju govori o vzajemni in o pravici do teh delnic. Tudi te delnice, tisti, ki se bodo odločili jih prevzeti, jih bodo lahko prenesli neposredno iz fiduciarnega računa na individualni naložbeni račun. Zdaj, vrste finančnih inštrumentov, s katerimi bodo lahko imetniki trgovali, smo šli nekako na osnovne finančne inštrumente, torej obveznice, zakladne menice, delnice, enote premoženja oziroma delnice investicijskih skladov, vse te, ki kotirajo torej na organiziranem trgu, po domače na borzi, oziroma večstranskem sistemu trgovanja. V Sloveniji je to sistem Sientar, ki ga ima Ljubljanska borza. Gre pa za to, da tovrstni finančni inštrumenti, z njim se mora trgovati tako na trgih EU-ja, Evropskega gospodarskega prostora, oziroma tudi držav, ki so članice OECD. Po opravljeni javni obravnavi smo prejeli tudi predlog, da se vključi tudi vzajemne sklade, torej nakup in prodaj točk vzajemnega sklada, ki ne kotira na organiziranem trgu. Ker je to pomemben segment našega kapitalskega trga, je bila sprejeta potem odločitev tudi na strokovni ravni, da se tudi ta segment finančnih inštrumentov vključi. O davčni obravnavi je minister že precej povedal, tukaj naj samo povem, kako smo določili to stopnjo. Potrebno je bilo iskati nekako ravnovesje po eni strani z zasledovalnim ciljem na kapitalskem trgu in po drugi strani z ohranjanjem sistema obdavčevanja na kapitalskem trgu, kakšen trenutno obstaja. Tako da je bilo nekako presojeno, da je 15% davčna stopnja tista, ki je v tem trenutku primerna, da pa se spodbuja dolgoročno varčevanje, pa je opredeljena tudi, bom rekla, manjša ugodnost, izjema, da po 15 letih zgolj vplačevanja na ta račun lahko prvo izplačilo se naredi brez davka, plačila davka oziroma po ničelni davčni stopnji.
Bom tukaj se ustavila, tako da če so kakšna dodatna vprašanja, bom z ministrom z veseljem odgovorila. Preden gremo na vprašanja, bo minister še povedal, katera 2 predloga zakonov pa sta danes šla v javno razpravo z finančnega ministrstva. Izvolite. Danes smo dali v javno obravnavo še 2 zakona. Eden je zakon o davku od dobička odsvojitve kriptosredstev, drugo pa je sprememba oziroma dopolnitev zakona od dobička od odsvojitve izvedenih finančnih instrumentov. Oba te 2 predloga, torej kot rečeno danes gresta v javno obravnavo, z obemi predlogi pravzaprav sta del paketa spodbujanja razvoja trga kapitala v Sloveniji. Kar se tiče najprej odsvojitve kriptosredstev, kot seveda dobro veste, gre za specifiko, da kriptosredstva sploh niso obdavčena. Glede tega je seveda v zadnjem času prišlo tudi do regulacije ali pa ureditve na evropskem nivoju. In v tem kontekstu tudi mi sledimo urejanju področja v mednarodnem smislu. Na eni strani želimo zagotoviti jasnost ureditve za davčne zavezance s čim manj administrativnimi obremenitvami, na drugi strani pa želimo izenačiti ali pa uskladiti obdavčitev dohodkov iz istovrstnih podobnih inštrumentov, zato obdavčitev in davčna stopnja sledi obdavčitvi dobičkom iz kapitala v prvem obdobju ter izvedenim finančnim instrumentom. Torej, če imamo na eni strani en instrument, ki je bil popolnoma neobdavčen, imamo na drugi strani že skoraj 20 let, mislim, da instrument, ki pa je bil nadpovprečno obdavčen, to je pa izvedeni finančni instrumenti. Takrat, ko se je ta zakon pripravljal, je bilo ocenjeno, da gre za špekulativen finančni instrument, v katerega država ne želi spodbujati vlagateljev, zaradi tega je veljala v prvem letu višja davčna stopnja v višini 40%. Mi z spremembo zakona enako želimo pravzaprav narediti poenostavitev in večno jasnost obdavčitve, uskladiti želimo ta obdavčitev dohodkov enako kot pri kriptosredstvih istovrstnih instrumentov, zato obdavčitev davčna stopnja sledi obdavčitvi dobičkov iz kapitala v prvem obdobju, torej davčna stopnja 25%. Treba vedeti, da gre za instrument, ki je običajno ali izrazito kratkoročen, torej to instrument, ki vlagatelji ne vlagajo dolgoročno, tako da gre za, se pravi, tudi na nek način naslovitev pozivov vlagateljev, ki so že vsaj zadnjih 10 let, če ne več. Tako da, tako kot rečeno, danes gresta oba te 2 zakona v javno obravnavo, potem, ko bomo dobili odzive javnosti, se bomo pa seveda odzvali za pripravo končne zakonodajnih rešitev. Se opravičujem, opozorjena sem bila, da sem prej en lapsus oziroma eno napačno trditev postavila. Seveda bančni depoziti niso nizko obdavčeni, ampak nizko obrestovani. Torej nizke obrestne mere so na bančne depozite, kar je tudi razlog, da imetniki bančnih depozitov izgubljajo na vrednosti, ki jo imajo tam, in zato želimo, da del teh prihrankov dajo tudi na kapitalski trg, kjer se lahko ti dolgoročno seveda bolj plemenitijo, in se opravičujem za ta lapsus. Hvala lepa. Zdaj pa sta oba sogovornika na voljo na te teme, ki sta jih predstavila. Potem pa bo minister ostal sam in predstavil še druge odločitve na seji vlade in odgovarjal na aktualna vprašanja. Novinarska vprašanja, prihaja mikrofon. Anja, tu v prvi vrsti. Ja, Tanja Smrekar, Finance. Mene pa zanima, po kateri državi ste se zgledovali pri kriptu. Pa zanima me, gospod minister, vi imate kriptosredstva, ne, še vedno, in jih vas to ne bo dovrnilo od naložbo, oziroma če lahko to pojasnite malo. Pa še eno vprašanje, ki je pa mimo teh 3 zakonov, ampak ste ziher pričakovali, kaj je z davkom na nepremičnine? Hvala. Zdaj, kar se kriptosredstev tiče, v resnici ta zadeva se precej na novo ureja v vseh zahodnih državah. Tako kot sem rečeno, tu smo mi kar nekaj časa tudi čakali na regulativo, ki je kar dolgo let trajala, da jo je komisija pripravila. Tukaj smo se v resnici bolj kot mi po kakšnih drugih državah predvsem želeli poenotiti obdavčitev istovrstnih ali pa podobnih inštrumentov. Tako kot sem prej omenil, če gre pri izvedenih finančnih instrumentih, če se to smatra kot špekulativen instrument, seveda potem so po moji občutku
kriptosredstva super in špekulativen inštrument. In ni nobene logike, da imamo izvedene finančne instrumente v prvem letu obdavčena za 40%, kriptosredstva pa so popolnoma neobdavčena. Da ne govorim seveda o tem, da je vprašljivo, kakšna je sploh dodana vrednost kriptosredstev kot takih. Tako da to v tem kontekstu predlog te odločitve, še enkrat ne bom prejudiciral stališč javnosti, ampak tudi do zdaj, ker smo se s strokovno javnostjo veliko o tem pogovarjali, v resnici nismo nikjer naleteli na kakršnokoli nasprotovanje. Vsem se zdi logično, da se kriptosredstva tudi obdavčijo. In mi smo predvsem želeli zasledovati poenostavitev pa poenotenje. Torej nismo želeli špekulirati pa tega več obdavčati, ampak se nam zdi, da je to pač en inštrument kot marsikakšen drug. Ves čas seveda opozarjamo na to, da gre za zelo špekulativen instrument. Ja, jaz sem seveda že povedal, da imam že vrsto let en del sredstev vloženih v kriptosredstva, s tem sicer ne trgujem ali pa nisem aktiven vlagatelj. Enkrat sem se odločil in sem rekel, da bom to dalj časa pustil. Temu sem namenil tako višino lastnih sredstev, za katero sem vedel, da mi ne bodo, tudi če bom vse izgubil, vplivali na generalno moje osebno finančno stanje. Tako da v tem kontekstu seveda tudi poziv vsem ostalim. Treba se zavedati, kakšen instrument to je in ljudje naj se v svoji presoji seveda odločajo. Kar se tiče za vse, ki imamo sredstva v kriptosredstva, bodo pač od prvega, če bo zakon seveda uspešno nadaljeval pot do potrditve v državnem zboru, bodo od 1.1.26 obdavčena. Treba pa vedeti, da bodo seveda obdavčena od takrat naprej. Torej nek donos, ki ga je nekdo ustvaril, ne bo obdavčen za nazaj, mi ne moramo za nazaj obdavčati, tako da takrat se bo vrednost na tist dan bo in potem bo pač razlika, ki bo ustvarjena do izplačila v fiat valuto. Še ena pomembna stvar, ki jo prej nisem omenil, eno stvar pa smo vendarle želeli tudi poenostavitev narediti. Tisti, ki to bolj spremljate, veste, da pri trgovanju s kriptosredstvi obstoja ena specifika, torej ali gre za dejavnost ali ne. Zdaj, določeni vlagatelji se seveda za vlaganje v kriptosredstva ukvarjajo, recimo temu, profesionalno. Tisti, ki to delajo kot dejavnost, že danes so podvrženi plačilu davka iz dejavnosti. Tukaj je bilo kar veliko, prihaja do recimo tudi poskusov izogibanja temu davku in potem dokazovanja finančni upravi, ali gre za dejavnost ali ne. V tem kontekstu, v tem predlogu zakona mi predlagamo tudi en poenostavljen način izračuna dohodnine iz dejavnosti za 5 let nazaj, če davčni zavezanec te svoje obveznosti ni izpolnil, torej da damo ljudem na voljo, da se sami na nek način prijavijo, da gre za to, kar so v preteklosti v zadnjih 5 letih ustvarili, da je šlo za dejavnost. V tem primeru se bo davčna osnova, ki se bo izračunala, je dohodek, ki se bo izračunal z upoštevanjem faktorja 0,4 kot pavšalne donosnosti kriptosredstev v zadnjih 5 letih. In torej potem seštevka vrednosti teh kriptosredstev in potem se bo na to razliko, na teh 0,4 je predlagana davčna stopnja 25%. Torej povedano, da tisti, ki se bodo odločili, bodo lahko izkoristili to možnost in bodo plačali ta 25% davek na 40% faktor 40% pavšalno ustvarjeno razliko in s tem se izognili temu, ali jih bo finančna uprava v prihodnje pregledovala ali ne bo pregledovala, ampak v resnici gre za nek način, predlog poenostavitve tega dela, ki se nam zdi tudi zelo pomemben. Torej, da na nek način ponudimo rešitev tistim, ki so vlagali sredstva v kriptovalute kot dejavnost. Zdaj, kar se tiče nepremičnin, ves čas in namenoma, ne zaradi PR-a, smo govorili o obdavčitvi premoženja. Večkrat sem povedal, tisti predlog, ki je bil v javni obravnavi konec lanskega leta,
tudi povedal sem tudi tu, za temle odrom, kako smo definirali to premoženje in da smo ga definirali kot presežno premoženje, zakaj smo ga definirali kot drugo, tretjo in nadaljne nepremičnine. Dobili smo veliko pripomb. Tudi to je bil v resnici namen, ne glede na to, da je to morda precej nekonvencionalno za politiko. Mi smo z namenom napisali predlog zakona tak, kot je. Te pripombe, ki smo jih dobili strokovno v zadnjih tednih in mesecih naslovili, upravili kar nekaj sestankov na strokovnem nivoju, tako znotraj Ministrstva za finance kot z zunanjimi strokovnjaki. Tako da mi imamo zdaj seveda pripravljeno neko rešitev, ki v veliki meri naslavlja te pripombe. In tudi ta rešitev gre predvsem v smer podpore stanovanjski politiki. Torej v resnici s tem predlogom, ki je trenutno še recimo v delu univerzi, v predalih, ni na predalih, na mizi Ministrstva za finance in strokovnjakov, naslavljamo podporo temu, kar vlada tudi sicer dela, torej stanovanjski politiki. Kot veste, je pred kratkim sta šla 2 pomembna zakona v javno obravnavo stanovanjska in ves čas tudi govorimo, da davčna politika mora biti podporna politika drugim politikam, ne pa mainstream politika. Tako da v tem kontekstu je ta trenutek še ni popolnoma jasno, bomo šli s tem naprej ali ne. Namreč znotraj tega, to tudi lahko povem, smo zaznali predvsem en zelo pomemben problem. To je varstvo lastnikov oziroma najemodajalcev. Dejstvo je, da je to, in tukaj se tudi mi na Ministrstvu za finance strinjamo in tudi Ministrstvo za solidarno prihodnost, da je treba ta problem rešiti. Ta problem je precej kompleksen, sodi v pristojnost, te zakoni, ki jih je treba nasloviti ali pa spremembe sodijo v pristojnost Ministrstva za pravosodje. Torej, in tukaj se strinjamo, da nadaljevanje ali pa uvajanje tega, za katerega seveda in mi in kolegi na Ministrstvu za solidarno prihodnost stojimo, je povezano z ustrezno pravno zaščito v resnici obojih najemodajalcev in najemnikov, in tukaj so potrebne spremembe, tako da ravno v tem teče ta trenutek intenzivna debata, predvsem z Ministrstvom za pravosodje. Naslednje vprašanje. Tadej Grešovnik, Pop TV. Minister, vezano na obdavčitev kripta, me zanima, če imate morda kako projekcijo na letni ravni, koliko denarja bi se lahko na račun te obdavčitve steklo. To je moje prvo vprašanje. In drugo še v luči v bistvu, bomo rekli, teh trgovinskih napetosti, ECB, zdi se, in analitiki napovedujejo, mislim, da že 6. zaporedno znižanje obrestnih mer. Morda še kratek vaš komentar na to, pa če lahko malo tudi poveste v končni fazi, kako to bi lahko vplivalo bodisi na slovensko gospodarstvo, pa tudi na slovenskega potrošnika. Hvala. Zdaj jaz predlagam, da prvi del odgovorim zdaj, ostalo pa potem v drugem paketu, ko bo državna sekretarka šla, ko bom na vse ostalo še odgovarjal. Mi imamo ene ocene na Ministrstvu za finance glede tega narejene, ampak so tako grobe in tako, si upam trditi, nenatančne, da jih niti ne želimo komunicirati, namreč imamo podatkov še danes, ne, o koliko teh sredstev je dejansko naloženih. Tako da tega absolutno sploh ne bi komuniciral, je pa popolnoma jasno, da tega v nobenih projekcijah tudi recimo proračunov pa prihodkov sploh ne zajemamo. Cilj obdavčitve kriptosredstev sploh ni povezan z davčnimi prilivi, ampak predvsem zato, ker ocenjujemo, da je nelogično in nesmiselno, da je nekaj, kar je eden najbolj špekulativnih finančnih instrumentov, sploh ni obdavčen, kar v resnici posredno je pravzaprav spodbuda vlagateljem, da vlagajo tja namesto v določene stvari, ki so regulirane in ki so seveda tudi bistveno bolj varne. Tako da v resnici slujemo čisto samo ta cilj. Ok, za državno sekretarko torej ni več vprašanj. Se lahko zahvalim, hvala lepa, da je z nami. Minister pa bo zdaj predstavil še 2 odločitvi sprejeti na seji vlade, in sicer odprtje nove proračunske postavke za zagotovitev pravic porabe pri Državni volilni komisiji ter spremembo načrta za okrevanje in odpornost. Izvolite, minister. Ja, danes je vlada potrdila predlog 3. spremembe načrta za okrevanje in odpornost. Pomembno je, da se pri nepovratnih sredstvih finančni obseg ne spreminja. Ostajamo torej v enakem obsegu, približno 1,6 milijarde evrov nepovratnih sredstev, se pa
spreminja del povratni del pa kreditov, posojil, za katera smo se odločili, da jih znižamo, in sicer na 613 milijonov namesto prej predvidene dobre milijarde evrov. Vlada namreč predlaga, da se naložbe, ki so bile predvidene za financiranje iz posojil, in tukaj poudarjam, posojila je treba vrniti vedno, ne glede na kakšen način, so tudi iz posojila, ki jih sistem iz NOO omogoča, je seveda treba vrniti. Zaradi tega smo se odločili, da se ta financiranje izvede s pomočjo drugih finančnih virov, oziroma se njihova vsebina prenese na naložbe predvidene za nepovratno financiranje. V večjem delu, absolutno pa ne samo na to, na kohezijski del. Gre torej za spremembo, ki bo omogočila na eni strani maksimalno koriščenje razpoložljivih sredstev, na drugi strani pa znižanje kreditov. Pa še to, se to smo tudi ves čas vedeli in opozarjali, te posojila iz sistema NOO niso bistveno ugodnejša ali pa v resnici niso ugodnejša, kot se sicer naša država sama zadolžuje. In še odprtje stavke? Gre sicer za relativno tehnično odločitev, vezano na referendum. Je potrebno seveda odprti novo proračunsko postavko. Predvsem sem to tudi sam dan se oglasil na seji vlade na to temo. Torej, gre za oceno 6,7 milijona evrov sredstev, ki bodo namenjeno za izvedbo referenduma, kjer se bo seveda spraševalo o smiselnosti zakonske ureditve dodatkov za kulturnike. Predvsem se bom kar direktno rekel, zato sem sam tudi danes odprl, sem se sam vprašal o smiselnosti tovrstnih političnih ali pa politikantskih idej. Namreč treba je vedeti, da je en glavnih krivcev, lahko si upam reči, za ta zakon Ministrstvo za finance. Ministrstvo za finance od vsega začetka, vsaj mojega mandata, opozarja Ministrstvo za kulturo, da kriteriji za dodelitev izrednih pokojnin za kulturnike niso jasno določeni. Zdaj, Računsko sodišče je že leta 2010 v svojem mnenju jasno povedalo, da je potrebno to kriterije jasneje postaviti. In zaradi tega je na nek način pravzaprav absurdno današnje stanje. Ministrstvo za finance je namreč kar nekaj predlogov Ministrstva za kulturo zavrnilo, ravno zaradi tega, ker ni jasnih kriterijev, in pozivalo Ministrstvo za kulturo, da naj stvari zakonsko uredi. Nismo bili prvi, še enkrat, od leta 2010 je že jasno stališče Računskega sodišča. Naprej, v mandatu te vlade je, kot je meni znano, v 3 letih so bile podeljene točno 3 tovrstne te dodatki k pokojninam. Pred nami pa 83. V času vlad stranke, ki danes predlaga referendum, bistveno več v vsakem tem letu, kot jih je ta vlada izvedla. In ta zakonska ureditev nima popolnoma nobene povezave z izplačili, ki jih mi iz proračuna vsako leto temu namenjamo. Teh 83 ljudi bo to dobivali, ne glede na to, a je ta zakon sprejet ali ni sprejet. S tem zakonom mi samo reguliramo kriterije, ker želimo, da so jasni. In zaradi tega mi ocenjujemo, da se bo na ta način v resnici celo verjetno znižalo število upravičencev do tega, ker bojo bolj jasni kriteriji. Ocena je, ker sem se danes smo tem razpravo imeli, da bo to morda povprečno do 4 ljudje na leto, 2, ker sta to Prešernova nagrajenca, plus največ še 2 dodatna, plus treba zavedati se, da morajo vsi izpolnjevati starostni pogoj. Torej, tudi če si Prešernov nagrajen, pa če še nisi v pokoju, niti ne dobivaš tega. Torej, govorim o tem, da je to meni absurd nad absurdi, da če govorimo, da 4, ki jo velja za konzervativno oceno, koliko naj bi bilo na leto dodatnih teh, to pomeni, da bo strošek referenduma stal za naslednjih 100 let za vsako leto dodatne 4. Sam toliko približno za oceno, o čem se pogovarjamo, in zato se meni zdaj to absurdi, ker 4 ljudje na leto pomenijo med
te sem razumel. Med 70 in 80. 60 in 80 tisoč evri, sam toliko. Ja, Zato sem se tudi, se mi je zdelo pomembno, da se v tem tudi na vladi pogovorimo, ko mogoče komu ni jasno, pa se veste, včasih je zelo lahko opletati z posameznimi zneski, tako da jaz si želim, ker nas ves čas pozivajo k odgovornosti, da bo kdo tudi prevzel odgovornost za ta strošek iz proračuna. Okay. Zato, ker smo zakonsko uredili področje, ki ni bilo urejeno. Zdaj pa novinarsko vprašanje, eno so še obrestne mere ECB-ja, še aktualne poberemo. Žiga Bonča, ti si želel? Se lahko najprej na to odgovorim, pa mislim, Ja, zdaj dejstvo je, da seveda to dogajanje, ki se v zadnjih mesecih po spremembi oblasti ali pa administracije v ZDA spremenilo, je zelo intenzivno. Tako tudi z vidika Evropske komisije ali pa tem, ki jih obravnavajo finančni ministri, je to postala prva najpomembnejša tema. Stvari so, seveda ocenjujemo jih kot predvsej skrb vzbujajoče. Jaz sem že nekajkrat povedal, tudi na prejšnji meseca marca je na sestanku Evroskupine predsednica Evropske centralne banke povedala, da ocenjuje dogajanje, ki se v ZDA v zadnjih mesecih kot napad na evropski finančni sistem. Tako da stvari seveda so daleč od tega, da so preproste. Tako da se pa tudi vemo, da jaz sem zagovornik premišljenih in enotnih in na drugi strani odločnih odločitev Evropske komisije. Zaenkrat je bil občutek na tem sestanku, zadnji je bil prejšnji teden, zelo dober. Nisem bil edini, ki sem na to opozarjal, je bilo to glavno mnenje. Tako da drugače pa absolutno, če je vprašanje mnenje moje o carinah, jaz mislim, da je to vsak pač sprejema odločitev ali pa posledice svojih odločitev. Jaz osebno mislim, da je to norost, taka politika tudi za ZDA. Spomnite se leta 2022, začetka jeseni, ko je britanska vlada na precej hitro sprejela določene, takrat predvsem na davčnem področju, ene spremembe, šlo je za ene ogromne odpustke na davčnem področju. Finančni trgi so zelo jasno odreagirali in to v pomembni in veliki državi, kot je Velika Britanija, tako da so seveda potem hitro naredili undo tistih odločitev, tako da zato seveda tudi v tem primeru so finančni trgi odreagirali, kljub temu, da je to največja država naredila, tako da sem prepričan, da določene stvari, ki so se zgodile v zadnjem obdobju, torej predvsem te zamrznitve, so rezultat tega in ne tega, kar slišimo zdaj, da je bila to že ves čas mišljeno, da je bila to taktika, ampak na koncu to je manj pomembno. Dejstvo je, da razmere so napete in da tukaj naj bo Evropa, tako kot je bila do zdaj, ne drži skupaj in naj odgovarja odločno, pa pravdarno. Kak učinek pričakujete s tem še dodatnim znižanjem obrestnih mer, kot napoveduje ECB, oziroma kot naj bi napovedali? Mislim, da je danes zasedanje, kjer naj bi bilo to jasno, tako da zdaj ne bom prejudiciral. Dejstvo pa je, da se je ocenjevalo, da bo ravno dogajanje s carinami, predvsem nek trgovinska vojna, da bo v bistvu dodaten razlog, zakaj bi lahko prišlo do znižanja obrestnih mer. Tako da glede tega pozdravljam, če bo taka odločitev prišla. Tudi na drugi strani inflacija je absolutno na nek način umirjena. V Sloveniji sploh se jo imamo že zdaj nekaj časa na tisti tako imenovani idealni 2% letni stopnji. Tako da tudi iz tega razloga sem vesel, če je to še malo dodaten pritisk ali pa pospešek Evropsko centralno banko, da se bo to zgodilo malo prej, kot bi se sicer. Mene pa zanima vaš komentar na izpostavljeno dopustovanje premierja Roberta Goloba, pa če ste o tem govorili tudi na seji vlade, če vam je podal kakšna dodatna pojasnila, kar zadeva to. Mislim, zdaj moje osebno mnenje, ko sem to zadnje dni, ko je v določenih medijih postala to glavna novica, sem seveda tudi sam se sprašal, kaj je temu namen. Jaz seveda verjamem, da to tudi ni naključje. To se je zgodilo v tednu,
ali v enem tednu potem, ko sta bile potrjeni, ali pa ena je bila potrjena v državnem zboru, druga je pa na poti ključnih reform te vlade. Ena je zdravstvena reforma, ker je bil glavni zdravstveni zakon, to je zakon o zdravstveni dejavnosti, v katerem je bilo veliko govora, potrjen, drugo je pa ta pokojninska reforma, tako da absolutno en del vidim v odvračanju pozornosti od tistega, kar absolutno štejem za uspeh, enega največjih uspehov te vlade, ker se kljub temu, da smo v zadnjem letu mandata, kar nas vse čas opozarjajo, zdaj je treba nehati s reformnimi stvarmi, zdaj je treba všečne stvari delati, bomo stvari, ki smo se jih zadali, izpeljali do konca. Tako da v tem kontekstu je to sigurno en aspekt, za katerega jaz verjamem, da je del tega. Na drugi strani sem se pa sam osebno tudi začel spraševati, da verjetno moram zdaj se spraševati tudi ne sam pri kom bivam, ampak mogoče pri kom tudi večerjo pojem, pa kakšna je povezava. Zdaj, jaz seveda ne bom prejudiciral podrobnosti, niti ne poznam tega, razen toliko, ker glede tega kakšne široke debate ni bilo. Tako da jaz osebno pač ne vidim težave v tem, da nekdo prispi pri nekomu, ki je kolega, v tem primeru, kot sem razumel, strankarski kolega. Niti to vedel nisem, čistko, ampak manj pomembno. Lahko še jaz sam seznanim z eno kadrovsko odločitvijo za današnje seje vlade, in sicer na podlagi nedeljskega pisnega odstopa je vlada z današnjim dnem iz sveta javnega zdravstvenega zavoda Splošne bolnišnice Celje odpoklicala kot predstavnika ustanovitelja dr. Tomaža Subotiča. Naprej, izvolite. Ne, izvolite. Jaz pa imam, Rok Šeligo TV Slovenije, jaz pa imam vprašanje na regres, če so tukaj že določene, torej zneski, kdaj, koliko upravičencev in tako naprej. Hvala. Regres, zneski za regres in datumi so bili določeni že v okviru pogajanj plačne reforme. Torej, tako za letošnje kot za naslednjo leto. Tako da te zneski so v resnici niso več stvar pogovorov, kot sem rekel, ker je bil to en del tistih pogajanj zaključenih konec lanskega leta. Tako da glede tega, če se prav spomnim, mislim, da je letos regres 5% nad minimalnim, naslednjem letu pa 10% nad minimalnim. In tako sem rekel, to je bilo v bistvu dogovorjeno s socialnimi partnerji novembra lani. Še na tej strani, potem imamo pa še na drugi. Jaz imam še dve vprašanje, ki sta različni, mislim, tematsko zdaj, postavim raje v eno. Ja, kar je. No, bi začel morda s tem vprašanjem, kot podpredsednika vlade vas sprašujem, in sicer na spletu je zaokrožil en posnetek premierjeve partnerice, kjer ob nekdanjemu članu strateškega sveta za prehrano poziva upokojence naj se izogibajo hrani živalskega izvora in pa naj se, če se le da, izognejo tudi pač jemanju zdravil, farmacevtskih izdelkov. Pa me zanima, ali je to stališče tudi premierja oziroma vlade, če lahko odgovorite, in tudi nek vaš pogled na pojav takih posnetkov, predvsem v luči tega, da se je včeraj zelo ostro na to odzvala tudi zdravniška stroka, no, da je takšno početje nevarno. Zdaj, kot prvo, pojma nimam o tem, niti nisem seznanjen o posnetku, niti vsebini. Sam nasplošno ne sledim tovrstnim socialnim medijem in kaj kdo objavlja, tako da težko karkoli komentiram, ker res niti ne vem, zakaj se gre, ampak verjamem pa, da je šlo za izražanje osebnih stališč. Ja, potem pa samo še v torek je potekalo to zaključna beseda na celjskem sodišču v sojenju v zadevi Trenta. Ne zanima me toliko vaš pogled na to sojenje, kot pa na torej zborovanje pred sodiščem. Tam je bilo gospod Boštjančič precejšnje število podpornikov prvaka SDS. Zanima me predvsem vaš pogled glede na pač te, bomo rekli, očitke o krivosodju, zelo neposredne napade tudi na zasedbo v celjskem sodišču oziroma na zaposlene v celjskem sodišču. Kako v vladi spremljate to dogajanje in kaj ima v zvezi s tem zapovedati v končni fazi tudi ministrica za pravosodje?
še enkrat tudi v tem ni bilo popolnoma nobene debate, formalne ali neformalne na vladi. Zdaj jaz lahko svoje mnenje povem, pa tudi tukaj pa mislim, da je bila vlada precej konsistentna in da smo bili različni predstavniki konsistentni, da so tovrstni pritiski na neodvisne institucije, sploh pa na pravosodne organe, absolutno nedopustni. Verjamem, da je bilo to že sicer videno v preteklosti. Jaz verjamem, da je potreba pokazati spoštovanje do organov in do njihovih odločitev in seveda tudi, če se kdo ne strinja z njimi, obstojajo druge metode ali pa poti formalni, kako se na to odzoveš. Tako da jaz me to izrazito žalosti, zaradi tega, ker to v resnici daje na nek način ves čas sploh kurjenje tega, neko splošno stališče, da se v tej državi nič ne štima. S tem se absolutno ne strinjam. Jaz mislim, da v tej državi je marsikaj v redu in da tudi veliko inštitucij zelo dobro in profesionalno opravlja svoje delo. Marjeta Bogataj iz Demokracije. Mene pa zanima, vlada naj bi danes obravnavala tudi predlog uredbe o plačah javnih uslužbencev v skupini B. Se pravi za delovna mesta strokovnih direktorjev, vodij, članov uprave in tako naprej. Ne? Zanima me, če lahko več poveste o tem, kakšne so spremembe in tudi kdaj bodo urejene plače v tej skupini nekdanji, za te najslabše plačane. Gre namreč za listo A, ki je bila že prej usklajena. Več pojasnil bo zagotovo v sporočilu za javnost po seji vlade, ampak minister se ima... Zdaj, če ciljamo na to skupino J, je bilo predvsej podrobno pojasneno. Jaz sem že prvič, ko sem bil izvan, pa takrat še ne pripravljen, ampak to ni nepomembno, povedal, da gre za izrazito manipulacijo. V medijih, kjer sem to izjavil, so me napadali. Kasneje se pa je izkazalo, da gre točno tako. Šlo je za izrazito manipulacijo. Na Ministrstvu za finance smo skupaj z Ministrstvom za javno upravo 10 dni nazaj, če se prav spomnim, organizirali in novinarji ste bili pozvani k temu, k pojasnilom, kaj dejansko je s to skupino J in kaj je dejstvo, tudi na tisti posebej izpostavljen primer iz enega konkretnega DSO-ja. Tako da verjamem, da tudi obisk ni bil slab, tako da tam je bilo zelo jasno povedano, kaj se je zgodilo, kaj je s to skupino J, kdo dejansko ima oziroma nima, oziroma nihče nima nižje osnovne plače in oziroma skazali se je, da od vseh tistih ljudi, tudi tisti, ki jih imajo, so razlogi druge. Torej od tega, da so imeli v decembru izplačane neke dodatke, uspešnost, a je bil kdo na bolniški. Tukaj sem jaz tudi že večkrat pojasnil, da je treba vsak primer individualno obravnavati in da seveda mislim, jaz se upam trditi, slab poskus miniranja ali degradiranja ene od pomembnejših vladnih reform. Jaz bi sam še na tole vam odgovorila in sicer za to plačno skupino B gre za umestitev direktorja sicer Javne agencije Republike Slovenije za kakovost v zdravstvu in se je uvrstilo to delovno mesto v to plačno skupino B. Okay. Zanima me še dogovor med Republiko Slovenijo in Mestno občino Ljubljana, da so se povečala sredstva, sklepam v obdobju 2025-2027, pa me zanima, če lahko poveste kaj več o tem, za koliko, zakaj se bo to dalo meriti. Tudi lista A. Ja, zdaj podrobnosti nimam, zdaj lahko se prepravim, ampak dejstvo je, da je šlo za eno odločitev na listi A, kar pomeni, da ni bilo, to v medresorskem usklajevanju ni bilo nobenih ko ne rečem težav ali pa nasprotovanj temu. Gre za preprosto izvajanje zakona o glavnem mestu. Je pa to daljše sporočilo za javnost in ga bomo posredovali po seji vlade, tako da vam zdaj ne moram tukaj prebrati, kaj vse se je v dogovoru. Ja, evo. Rok Šeligo, TV Slovenija, imam še eno vprašanje in sicer, ali ste na vladi danes sprejeli uredbo o sežigalnicah in lahko mogoče o tem poveste kaj več? Hvala. Ja, dejstvo je, da je spet, ne bom šel podrobnostim, sem generalno povedal, verjamem, da kolega Kumer na Ministrstvu za okolje in prostor, kjer so pripravili, bo dal, mislim, za okolje in energijo, bo dal bolj podrobne pojasnila. Gre predvsem za spet regulacijo enega dela, ki v Sloveniji ni bil reguliran. Dejstvo je, da za odpadke mora vsak poskrbeti sam.
Mi smo jih dolga leta, gre za en ozek segment odpadkov, ki smo jih izvažali, kot mi je znano največ na Madžarsko. Madžarska je nekaj časa nazaj to ustavila, tako da Slovenija, ker nima seveda regulative na tem področju, potem se išče rešitve po druge po Evropi. Mislim, da so to trenutno, ki sem poslušal ministra danes, Slovaška, Švedska, Danska, ki seveda imajo to ustrezno urejeno in tja se da temu izvažati to vrstne odpadke, potem jih tam sežigajo in seveda za to tudi zelo, zelo veliko zaračunajo. Tako da v bistvu gre za, jaz mislim, da enega nujno potrebnih regulatornih okvirov, zato da bomo v Sloveniji postavili okvire, ker na poznavanje kolegov iz Ministrstva za okolje in energetiko nobenega dvoma, da se bomo držali najvišjih okoljskih standardov, ampak stvar je treba regulirati in tako, kot sem rekel, vsak mora pa za svoje odpadke poskrbeti sam. Še kakšno vprašanje? Če ne, pa hvala, danes smo bili zelo izčrpni, želim sem lep dan in nasvidenja. Hvala.